Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Danes je torek, ko nastaja ta posnetek in jaz sem tukaj na avtocesti Pesnica Šentil pri cestninski postaji, kjer poteka združena akcija avstrijskih in slovenskih policistov, imenovana Morska deklica, tradicionalna akcija že, in zato imam ob sebi predstavnika obeh varnostnih sil, na eni strani vodja te akcije iz avstrijske žandarmerije, gospod Sepp Leutzl. Herr Leutzl, guten Tag, wie läuft die Aktion? Guten Tag, ja richtig, wir sind sehr zufrieden mit Aktion Morska. Ja, Morska Deklica. Ja, das. Wir sind sehr zufrieden, ja, alles läuft wie geplant. Lepa, gospod Sepp Leutzl tole pravi, da vse poteka kot podmazano, tukaj pa je tudi gospod Vilčnik, iz predstavnik slovenskih enot, ki sodelujo v tej akciji. Gospod Vilčnik, dober dan. Srečko, Vilčnik, samo mislim, mi smo vsak pa pol niza on šef, to ste narobe rekli. Ja, nisem jaz. Delamo koordinirano, ne? Ja, podatki moji so bili, da... Ne, Sepp, več zamo govorim, da vir zuzamen, ne, arbejce, če ne, da bom jaz kaj prevedo, če ne, vite. Ja, mislim, da bo kar vedel. Zuzamen arbejt, ne, fišfrau. Kaj fišfrau? 2012, ja, 2012, ne, Morska deklica, akcija. Dobro, in kaj kontrolirate v tej akciji dejansko najbolj? Autobuse, kamione, pa to vse mi... Sepp, kaj boš ti totega? Bus komen, Sepp. Anhalt, bus, Bosna, na stranka daj, Sepp, mi jaz bolj drugega, viš, da se menim. Ich heiße Oberleutnant Leutzl. Ja, dobro, da ne, bodi, zdaj fišfrau je, poteka, ti ga daj na stran, cum, ne, Bosna, avtobus. Was willst du, Vilko? Vilčnik, gestopt bus mit Bosna, to imajo tote vrečke, vse malo poglej, noter kukn, ne, daj ga na stran, razumeš? Ker to malo mi koordinirano, ne? Kaj, jaz vam prevedem? Fiš, frau, zuzamen. Ne, se me od me razume. Kaj me zijaš? Idi zdaj Sepp ga dol, ga rukni, autobus. Mi dva ga ima pregledala totega, to je dost dela. Viel Arbeit. Was, wer kommt aus Bosnien? Ja, bus pride, bus, gor je Bosna, dol, kam stavo, ti bus? Was, ich verstehe nicht. Le, to pa je šo bus. Bus je šel, gori imajo sušeno meso, kulen, klobasen, pa vse imajo gor. Vilko, was willst du von mir? Ja, zdaj je šel bus, auf Wiedersehen, pa nisi vstavo, pa viel kriminalni je not bilo, razumeš? Viel Leute mit klobasen, alles, mislim, mit toto meso, esen, ko ne smejo gor med verboten, razumeš, Sepp, zdaj pa ti je šel, ker mna. Ja. Kaki kriminal pa je meso? Ja, pa ne sme se to voziti, VU, ne, od dolje, to ti pravim, kaj kriminal, ne, sem, nisem mu zadela, to je, mi bi tak sami boljše. Ja, zdaj, če v EU prišlo, pol se je že na hrvaški meji zgodil problem. Pa tu je zadnja kontrola, zato pa glih mi tu gledamo, sedaj na hrvaški normalno, ampak tu je zdaj zadnja, ne, mi imamo štih probe, samo se veš, da ni štih probe, če se mu ni zadelat. Vilko, Vilko, virzu dizen LKW stopno? Oda vas? Kam ga zdaj štopo, če je prazen tovrnjak? Prej bi ti štopen bus mit fil, ne? Za arbejt pa nič ni bilo. Veš, kaj ti hoče, ne se ćemo ni zadelati. Mogoče vas enostavno ne razume, gospod Vilčnik, Srečko. Kdo? Me ne razume, jaz te koče nemško govorim. Kaj hočeš ti? Povem, od pesmi do vica, od sem prasicen po koruzi laufen. Ale stancen, škodo machen, pa to vse vem, ne? Sepp, stavimo zdaj to. Hvala lepa. To je drago, da me, gospodje, lahko slišite. Tako to poteka, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.